novinarstvo nikoli nisem razumel, ne na splošno, ne osebno kot poklic, ampak je izključno lahko in samo način življenja. Ja, časi v novinarstvu se spreminjajo. Nekoč je bil to, bo rekla, zelo, zelo cenjen poklic. Danes je manj. Jaz se zelo zavedam, da je pravzaprav svetovno novinarstvo v krizi, ne samo slovensko novinarstvo. Gre za strahovit tempo za novicami, gre za strahovit pritisk kapitala na ta tempo. Ampak eno stvar v slovenskem medijskem prostoru pa vendar lahko še kritično povem. Nacionalna televizija in radio ne opravljata svojega dela tako, kot bi ga morala. Namreč nista odvisna od trga kapitala in od oglaševanja, pa vendar le vse bolj postajata radio in televizija podobna tistim hitrim instant medijskim hišam. Mislim, da imajo novinari še vedno pozitiven predznak. Mogoče v tem času so precej v zobeh lobijo in drugih krogov, ker jim pač stopajo na noge oziroma red. Ampak mislim, da novinarstvo še vedno živi in zdravo. Mi smo nekako se navadili zelo veliko jamrati, ne? Ampak če pogledamo, kaj se z novinarstvom drugače druge, ne? Bomo ugotovili, da se bilo odpuščenih novinarjev, recimo v Španiji, v Grčiji, so v Veliki Britaniji proporcionalno bistveno večje kot v Sloveniji. Velike čistke v slovenskih medijih odpuščanja se bodo dogajale v naslednjih 12 do 18 mesecih. Zaenkrat so preživeli vsi večji časopisi, sicer mnogi hodimo po robu, ne? Ampak še nimamo zares, tisti novinarji, ki smo zaposleni, nimamo velike pravice jamrenja. Tisti, ki jim gre zares lepo, so honorarni sodelavci. Tadaj, ko sem sam začel, da smo imeli res veliko, veliko vaje, veliko šole. Trajalo je, dokaj si prišel do mikrofona. Vem, da sem jaz, recimo sam, za začetek delal samo en polčas košarke. Nič več. Potem je bila ocena, če lahko naredim cel tek. Danes se mi zdi, da sem trdla, pa brez podcenjevanja kakšnega mladega novinarja. Sploh ne. Ampak prehitro prije do tega, da ostanejo, bo rekla, kvazi zvezde. In to potem tudi napake. Vsi so vsake drugi branži, so ljudje, ki dobro delajo, so ljudje, ki slabo delajo, ampak jaz se realno fokusiram samo na one, ki dobro delajo. In zdaj na internetu se jih da tudi toliko segmentirati, da te lahko dosežejo samo ta kvalitetna novinarska dela. Ne? Tako da jaz ful imam problem s slovenskim novinarcem. Jaz pa vem, da verjamem, da je tudi par folka, ki slave stvari boč ne znam, da jaz iskreno vidim. Ne? Žal ste nekako skoraj da prišli v isti položaj kot poslanci in sodniki. Zaradi črnih vran, slabih zgledov v vaših sredinah, cel ceh v bistvu izgublja na zaupanju. Na vseh vas je, da boste to zaupanje znali dvigniti. Jaz upam, da to ni misija nemogoče, da ne gre za kronično bolezen, ki je neozdravljiva, ampak da vendarle lahko vsi skupaj zmorete en preskok naprej in začnete razmišljati, bom rekla, drugače.